En lep pozdrav, danes je z mano Mojca Cepuš, za katero verjamem, da je mnogi od vas že poznate, za tiste, ki pa mogoče še ne, te bom čisto hitro predstavila, preden začneva. In sicer Mojca je priznana svetovalka na področju prehrane, hujšanja in certificirana nutricionistka z profesionalno se s prehrano ukvarja že več kot 14 let in predvsem pomaga ljudem na področju izgube odvečnih kilogramov in pri izboljšanju prehranjevalnih navad. Med drugim tudi izobražuješ podjetja in svetuješ podjetje in tudi naši ekipi, tudi točno danes po našem intervjuju imamo eno izobraževanje s tabo in se ga že ful veselimo. Današnja tema, ki smo jo izbrali, je res taka najbolj in skozi aktualna in sicer je to tema hujšanja. Odgovarjamo na vprašanja, na katere ste v bistvu postavili vi, na naše maile, na naše družabna omrežja. Še pred pa bi mi začeli odgovarjati na vprašanja, ki ste jih postavili, pa bi te sam prosila, če nam na kratko poveš točno, s čim se ti ukvarjaš. Ja, seveda. Ukvarjam se predvsem s prehranskim coachingom. To pomeni, da neka oseba, ki želi shujšati, pride k meni na posvet, potem se dogovorimo, kaj ima rada, če se ne mara, jaz sestavim jedilnik. Okay. Jedilnik je vedno slasten, seveda učinkovita, ne? Ja. Ampak vedno slasten, zato da se bo lahko ta oseba držala potem tega jedilnika. In potem se tedensko srečujemo, kjer pregledamo, kaj so jedli, kakšen je rezultat, sproti popravljamo in potem pride do težav, kot naprimer, joj, jutri ima pa moja tašča rojstni dan, kaj lahko jem, ali pa mogoče se reši izognem tega dogodka, torej kaj narediti. In potem takšne težave rešujemo sproti. Ne? Zelo veliko je tudi srčno-žilnih obolenj, recimo povišan kolesterol, metabolni sindrom, povišan obseg trebuha, to se vse rešuje, lahko lepo z dieto. To je en del, drug del je pa sodelovanje s podjetji. Podobno to, kar tudi mi, počnemo skupaj. Tako se pravi izobraževanja na področju, pač karkoli podjetje želi. Lahko so to sestava specifičnih jedilnikov za različna delovna mesta, lahko je to recimo izobraževanje o večji storilnosti na delovnem mestu, promocija zdrave na delovnem mestu, seveda absolutno. Tudi za podjetje je dobro, ker si lahko da to stroške. Se pravi, zelo različno. Sodelujem pa tudi s Sava hoteli, kjer v njihovih hotelih pišemo specifične jedilnike za recimo določena bolezenska stanja, ali pa tudi samo damo boljšo, bolj zdravo ponudbo za bolj zahtevne goste, ki pač grejo radi na dopust in ne pridobiti kilograma na dopustu. Pa je veliko tega, da prihajajo tisti ljudje, ki imajo tudi mogoče kakšne alergije ali pa intolerance. Se mi zdi, pri nas je vedno več teh vprašanj na to temo. Seveda. Veliko je ljudi, ki imajo intolerance, je treba pa ločiti, kaj pomeni intoleranca, kaj pomeni alergija. Vendar to iz prehranskega vidika ni tako zahtevno. Okay. Ne? Je seveda nek šok, ko človek zve, da ima neko diagnozo, vendar ko se nauči, kako jesti, katera živila izločiti iz prehrane, je potem to dosti preprosto, pravzaprav, in se lahko čisto lepo, kvalitetno živi naprej. Super. Hvala za tvojo predstavitev. Jaz predlagam, da mi da začnemo z vprašanjem. Deva. Prva, najbolj klasično vprašanje, katera dieta je najbolj učinkovita? Ok. Obstaja eno vprašanje, ki si ga mora oseba zastaviti, preden se loti hujšanja. Sprej, pred sabo imaš neko dieto in potem se mora zastaviti vprašanje. In to je. Ali se bom lahko tega držal celo življenje? Okay. Če odgovor ne, je to za nič dieta, za tebe. Če odgovor, super, tako bi lahko jedla celo življenje, potem je to pravilna in primerna dieta za to osebo. In to je glavno vprašanje, ker če pogledamo, se pravi, neko dieto, kjer so recimo ne, 3 jajca pa malo špinače in si misliš, ok, 2 meseca, 1 mesec bom zdržala, potem pa gremo nazaj na kruh, na sladice, potem absolutno se bo vrnil do stari kilogrami. Kaj pa za hujšanje je pomembno, da je nek kalorični deficit in kaj pravzaprav to pomeni? Si reče, ja, če hočeš skušati, pa moraš, vem, 1000 kalorij manj pojesti. Ja, za hujšanje je pomemben kalorični deficit. 1 kilogram je približno 7000 kalorij. Torej, 7000 kalorij moraš pojesti manj, če želiš izgubiti 1 kilogram. Kar potem v praksi nekako prenesemo v to, da poješ 1000 kalorij manj v dnevu in to bo v enem tednu rezultiralo v minus 1 kilogram. Ampak naše telo ni nek matematičen stroj, velikokrat tudi deficit kalorični ne pripomore k hujšanju ali pa ni tako učinkovito, telo se navadi na nižji kalorični vnos, metabolizem se upočasni, tako da ni to edina stvar. Je seveda težko boš hujšal s 5000 kalorijami na dan, tudi športom jih težko toliko pokuriš, tako da ja, kalorični deficit je nujen, vendar je treba upoštevati še druga pravila. Kdaj se kaj je, kako so obroki sestavljeni, koliko makronutrientov zmerja, da boš jedel beljakovine, kako bo krožnik sestavljen. Vse to vpliva na to, da se metabolizem ne upočasni,
in pa da uspešno hujšamo do cilja, ne, da se hujšanje vmes ne ustavi. Ja. Če bi samo nehali jesti, bi se pač upočasnilo hujšanje kar precej. Ja. Imam še za eno pod vprašanje, ki se veže na prvo in sicer me sam zanima, kaj pa narediš v primeru, da pride en k te, pa reče, če mu lahko se staviš na primer jedilnik po neki dieti, na primer, a po keto, po ljudseh, ne vem. Aha, odvisno. Se pravi, jaz pišem jedilnike, ki so zelo raznoliki, ampak specifično se ne ukvarjam recimo s keto jedilniki le CHFM, tako da tukaj potem kar napotim na kakve svoje kolege, ki se s tem ukvarjajo. Ki se s tem prav ukvarjajo. Katera živila pa misliš, da je potrebno izločiti, če želimo skušati oziroma izgubiti večne kilograme? Kaj prvo daš stran? Nič. Nič. Okay. Nič. Ne, to je res po mojem so vsi se veseli tega odgovora. Ne? Ne, res je pomembno. Spravi, nič se ne da stran, vendar pa je potrebno razumeti, da imajo stvari svoje posledice. Torej, če ima zelo rada pico, potem bo pica na jedilniku, ampak jo bo manj. Pa tudi recimo no, pica je dober primer. Torej, za zajtrk potem kdaj recimo nek sendvič, ki je vkus podoben pici. Torej, da se recimo malo paradižnika gor, malo začimb, mogoče celo kakšne pečene gobice, če so takrat na voljo, kakšen kos pršuta, da je mal podoben pici. Potem je kdaj kos pice za kosilo, potem je obrok po izbiri, enkrat na 10 dni lahko ljudje jo kar želijo za en obrok, takrat je lahko cela pica. Yeah. Tako da je, ne želim ljudi prepričati, da je sendvič s paradižnikom in pršutom enako pica, seveda, ampak želim reči, da če imamo nek okus zelo radi in ga jemo pogosto, potem čez čas popusti ta občutek, pica. Yeah. Ampak jo jem enkrat na teden, dvakrat na teden, nekaj podobnega in se ta napetost sprosti in potem se je lažje držati jedilnika. Yeah. Podobno je s čokolado, je lahko recimo zelo veliko zdravih sladic ali pa prav jedi recimo palačinke s kakavom, izjemno zdrave. Yeah. Brez težav se hujša s tem in je potem tudi veliko čokoladnega okusa v jedilniku, pa se še vedno hujša. Kaj pa pol v primeru, da pač ti nekomu si staviš jedilnik in reči, jaz pa si nimam časa pripraviti obroko, kako pa pol se s tem, k temu pristopiš, to se mi taka pogosta. Ne? To je najbolj pogosto. Aha, okay. Super, sem, če bi imela kuharco, bi potem naj povem en primer, da sem nekaj časa nazaj imela eno gospodično, ki je imela svojega kuharja, pa ni prav veliko pomagalo, zato ker takrat, ko je kuhar pripravil, je že pojedla to, kar je bilo na jedilniku, potem, ko pa kuharja ni bilo, med obroki pa pojedla to, kar pač se je zdel, da bi bilo fino, ali pa se je lušalo. Ljudje mislim, da ne razumejo, da je glavna žrtev, ki jo bojo mogli sprejeti, da bojo uspešno shujšali, je žrtovanje časa. Okay. Ljudje razmišljajo, se pravi, grem na dieto, to pomeni, bom jedel za noč hrano, pa bom shujšal, pa malo bom lačen. Yeah. Ne? Ampak to ni tako. Se pravi, jedilnik se da zelo lepo napisati takšen, da nisi lačen po njemu. Okay. Je pa res, da je treba hrano pripraviti in treba je žrtovati čas. Ne lakoto, ne okus, ampak čas. In brez tega, da bi nekdo šel v trgovino, kupil hrano, potem to hrano pripravil in nesel seboj v službo, ne vem, kako bi lahko uspešno in pa zdravo shujšal. Ne? Kaj pa z vedika tehtam, pogosto tudi se reče, da moraš v bistvu hrano, ko hujšaš, tehtati. A je tak ali ni tak? Ja, edini način, da zelo jasno povem, koliko nečesa lahko poješ. Zdaj, recimo, jaz sem nizka, jaz sem 1,63 visoka. Mm-hmm. To pomeni, če pojem pol kruha več, se mi bo hujšanje, pol kosa kruha več, recimo v obroku, mi bo hujšanje teklo zelo bolj počasi kot nekomu, ki je visok. In za mene je res skoraj na gram natančno potrebno stehtati. Pa moramo vedeti, da so kalorije, vsi ti izračuni, to so vse približki. In tudi moja ocena, koliko gramov nečesa lahko ti poješ, so tudi približki. In potem, zato je to svetovanje, ki je enkrat na teden koristno, ker jaz potem vidim, na teh količinah je bil takšen rezultat, na takšnih količinah, spravi bi ti zdaj mal več nečesa, bomo videli, kakšen bo rezultat in lahko že ocenim, koliko časa lahko ponovadi več poješ. Ne? Ampak začetek je nujno pomemben, da se tehta, edini način, da poješ natančno količino hrane. Kaj pa to, da marsikdo reče, ok, bom isto jedel, sam malo več se moraš športati. A se ti zdi v bistvu gibanje, pa prehrana, a mora biti oboje, a lahko sam ena stvar, na kak način ti svetuješ potem svojim strankam? Sprej, ko smo mlajši, ponovadi pomaga. Jemo isto, malo več migamo, pa grejo kile dol. Ko smo starejši, se te stvari malce bolj upočasnijo. Jaz pa celo svetujem, ko pride nekdo k meni, je pa res, da moja klientela, se pravi ljudje, ki pridejo k meni na posvete, niso tisti, ki prvič v življenju hujšajo, pa morajo zgubiti 2 kili, ampak so tisti, ki rečejo, vse sem že poskusil, to je zdaj zadnja stvar in bom se nekako predal v ta proces. Ne? Okay. Torej pomenijo, da je sprememba življenjskega stila pomembna. In jaz takšnim ljudem odsvetujem gibanje,
Uh-huh. Zato, okay. Ker je psihološko veliko bolj učinkovito, če se ti najprej lotiš ene spremembe v življenju, okay. In to je kuhanje in jesti pravilno hrano. Okay. To je prva sprememba. Okay. In potem to treniramo 2, 3, 4, 5 mesecev, okay. In šele po tem času, ko je to res dobro usidrano, uvedemo gibanje. Aha. Ne želim reči, da gibanje ni pomembno, je izjemnega pomena, ampak če začneš delati dve stvari naenkrat, maš, tako, je psihološko precej naporno in pa tudi veliko krat, sploh recimo kardio treningi, veliko krat spodbujajo občutek lakote in potem se je težko držati jedinega. In je pač, tako, in je težko na začetku. In a ne, če nisi 30-40 let nič migal, tudi iz teh 3-4 mesece ne bo igrali tako pomembne vloge za zdrave. Tako. Kako pa izločiti sladkor iz prehrane? Meni zdi, da se najbolj bojimo, oho, zdaj grem na dieto, zdaj pa ne sem nič sladkega pojest. Kako se loti tega izločanja sladkorja? Ja. Če bi se pogovarjali 50 let nazaj, bi bilo vprašanje zelo podobno, sam vprašala bi, kako izločiti maščobe iz prehrane. Ja. A ne, ker takrat so bile maščobe na slabem glasu, zdaj je sladkor. Jaz ga ne bi izločevala, ampak vsekakor pa ljudem zelo jasno povem, kaj pomeni primerna količina sladkorja. Ko sem bila smehna, smo recimo kupili eno čokolado, pa smo si 4 razdelili. Vsak je dobil rebrco, pa še mal, če si je mamica odstopila kaj otrokom. Yeah. A zdaj dobi vsak svojo čokolado. A ne? In to je, malo smo zgubili kompas, kaj pomeni primerna količina sladkarij. In brez težav lahko nekdo, ki hujša kilo na teden, poje recimo eno rebrco čokolade. Uh-huh. Ali pa ne vem, ekvivalent neki gumijasti bomboni ali nekaj takega. In to ne vpliva ne na hujšanje, ne na zdravje negativno. Uh-huh. Je pa res, če pa je nekdo malce zasvojen sladkorjem in mu je zelo težko vsak dan pomalo, potem pa rajši rečemo, ok, dajmo rajši narediti sladek jedilnik, torej so šmorn, palačinke, knedlički, je to v skuševalnem jedilniku, seveda zraven obilica zelenjave, ampak ima skozi nek sladek okus v dobri kombinaciji. Imaš morni spolno zrnite moke, pa z prelivom iz jagod, ki je popolnoma zdrav obrok. In potem enkrat na recimo 10 dni, a ne, ta obrok po izbiri, za to osebo, ki je sladko sneda, ta obrok ne bo pica, ampak bo recimo, ne vem, čokolada, čokoladna tortica in tako naprej. Aha. Torej, v bistvu na tak način, da vse ohraniš te stvari, ampak v manjših količinah. Tako. Zato, ker je čas hujšanja je zelo dragocen čas, v tem času se moraš naučiti jesti za celo življenje. In če mi recimo rečeš, nikoli več ne bom jedla sladkari, super, potem tudi sladkari ne bo v jedilniku. Yeah. Če pa nekako upaš, da bi... boš pa lahko spet. Tako, potem je pa dobro, da se naučiš in da točno veš. Torej, če jaz pojem 2 čokoladni tortici, moram potem 2 dni še mal paziti, kaj se dogaja z mojo težo, tretji dan pa lahko že jem normalno. Yeah. In to se v procesu hujšanja naučiš. Ali to 2 dni, ali en dan tebe, ali pa mogoče, če imaš res urejeno prehrano, ti se 2 tortici v enem dnevu recimo sploh ne naredijo nobene težave. Kaj pa ta sladila, ki so zdaj vedno bolj popularna, ravno kot je, ne vem, stevija ali pa eritritol, lahko naredimo v bistvu menjavo s tem, ker dejansko ta so pa brez kalorine. Ja, nekatera so, nekatera niso. Ja. Se pravi, ena so nenutritivna sladila, to pomeni, da nimajo kalorične vrednosti, nekatere pa imajo, recimo pol manj kot sladkor. Ja. Če pogledamo recimo čokolado, ima sladkor nekje 30%, je sladkor noter 30% in če pogledamo, koliko kalorij to znaša, na celo čokolado ni tako veliko. Okay. Tako da jaz rajši priporočam, jej tisto čokolado, ki ti je res, res, res dobra, ker tudi vemo, kako naše telo na sladkor odreagira, ker ga jemo že, ne vem, 100 in 100 in 100 let. Tako. Ne vemo točno, kako naše telo odreagira na nenutritivna sladila, oziroma nekatere raziskave kažejo, to govorimo zdaj o recimo na trenu, tako. Okay. Torej, da nima kalorij, vemo, da vpliva na našo črvesno mikrobioto. Uh-huh. Torej, pri ljudeh in pri živalih, ko pijajo recimo dietne gazirane pijače, vidimo, da se črvesna mikrobiota spremeni ne v naš prid. Okay. Ne vemo, kaj to pomeni dolgoročno, ne? Pa noben ne bo dobil raka, zato ker bo spil dietno sladkano pijačo, tako. Ampak ne vemo pa, kako to vpliva, vemo pa, da se črvesna mikrobiota se malce spremeni. In iz tega vidika bi jaz bila tukaj previdna. In bi rajši rekla, jejte hrano, ki je bolj kot ne naravna, to pomeni, izberite rajši čokolado, ki je presna, pa je recimo okusna, z nerafiniranim sladkorjem recimo, ali pa, tako, ali pa recimo sladkana z jabočnim sokom, spremembe nekaj, na kar je naše telo navajeno, ker kalorije je najlažje porabiti. Spremembe, ki se dogajajo v našem telesu zaradi nepravilne hrane, je pa včasih težko sanirati. Kako pa potem svetuješ tisti, ok, zdaj se odločil, želim skušati 10 kil, pa mu pač ti pripraviš, ne vem, jedilnik, pa on skuša 10 kil. Kaj pa potem naprej?
A se pol prehrana spremeni, na kak način se pol ta prehod naredi v neko kao, spet normalno? Ne? Ja, se pravi, jedilniki so napisani za rezultat. Torej, če želi imeti nekdo 70 kg, jedilnik vedno napisan za 60 kg. Okay. Ne zato, ker jaz želim, da bi imela vseba 60 kg, ja. Ampak zato, da se hujšanje ne ustavi. Okay. Tako. In potem je med hujšanjem pomembno se naučiti principa prehranjevanja. Torej, kdaj se kaj je, kako mora biti krožnik sestavljen, koliko časa mora biti na krožniku, nauči se, koliko prekrškov na teden imaš lahko za vzdrževanje teže. A ne? Ampak principi morajo biti zelo podobni. A ne? Nikoli več se ne moreš vrniti nazaj na staro prehranjevanje. V sklopu mojega dela pa imamo vzdrževalne programe. To pomeni, da prej se vidimo enkrat na teden, potem se vidimo enkrat na mesec, potem se vidimo na 3 mesece, potem na pol leta in potem se vsem še slišimo. A je v redu, ni v redu. To je v bistvu nek tak mehek prehod, ampak vsem dejansko je treba spremeniti neke prehranjevalne vade dolgoročno, ne samo za tisto obdobje. To je pri mojem pri večini pa tisto malo. Ampak vse se mi zdi na tak način, da res dejansko vključuje stvari, ki jih imaš rad, pomalem, pa da vsem tisto ne izločiš čisto iz prehrane, da res tiste ni tiste ful spremembe iz danes na jutri. Veliko lažje. Je bistvena stvar, ki učim študente, ki upravljajo prakso pri meni, je jedilnik mora biti seveda učinkovit. Brez tega se sploh ne pogovarjamo, ampak mora biti slasten. Ko ga vidi oseba, mora biti tako, se veselim, da bom to jedla. Zdaj predlagam, da se mogoče malo dotaknemo maščob. To včasih veljalo, maščobe so ful nezdrave, sploh ne smeš čisto izločiti prehrane, zato maščob sredimo. Kaj je res? Maščobe imajo veliko kalorično vrednost in med hujšanjem jih je dobro omejiti. Razen, če smo na ketonski dieti, potem ne, potem moramo jesti pretežno maščobe. Tako da ja, je pomembno, da jih omejimo. Tudi alkohol, recimo, sicer je popolnoma druga struktura, ampak alkohol ima tudi zelo veliko kalorij v primerjavi z ogljikovimi hidrati oziroma beljakovinami. Torej, maščobe treba omejiti in pa omejiti je posebno treba nasičene maščobe, kadar jemo raznoliko hrano, seveda. Ampak ne pomeni, da zdaj ne smemo jesti ocvirkov, da ne smemo jesti masla, seveda lahko. Ampak recimo, če imamo za zajtrk jajca z ocvirki, potem je dobro, da ta dan recimo nimamo nekega rdečega mesa, da jemo mogoče ribo ta dan ali pa pač ne jemo nič mesnega ta dan. Da je malce uravnoteženo. Nam pa kronično skoraj primankuje omega-3 maščobni kislin, te pa dobimo večinoma iz rib. Tako, iz alg tudi, to načeloma lahko tudi dodajamo s prehranskimi dodatki, to je eden redkih dodatkov, ki jih kar priporočam, ker se pokaže prednost za celotno zdravje, če jih redno uživamo. Kaj pa te maščobje, ko si rekla, ali še tako poveš primer, kjer so nasičene, pa ne nasičene, da bodo mogoče bolj gledalci razumeli? Ja, seveda. Torej, nasičene maščobe so tiste, ki so trde, torej mast, maslo, potem recimo kokosova maščoba. Nenasičene so tiste, ki so tekoče, olivno olje, bučno olje in tako. Potem se sicer še delijo, ampak je to že mogoče prekompleksno, za zdajle. Kar je pa pomembno, da je za toplotno obdelavo dobro uporabljati trde maščobe, ker ne razpadejo na vročini. Torej, mast svinjska je odlična za toplotno obdelavo hrane. Torej, kokosova maščoba tudi za bolj, kako bi rekla, mlačne jedi ali pa hladne, so pa boljša potem olja. Tako. Ampak recimo olivno olje je popolnoma primerno za peko. Ima visoko točko dimljenja in brez težav ga tudi segrevamo. Ampak, če ga zadimimo, potem smo ga že malo pobikseli. Kaj pa, rekla si, da imajo maščobe veliko kalorij. A mi boš sam povedala, koliko ima, ne vem, na gram maščobe, koliko ogljikovih hidrati, koliko beljakovine? Torej, 1 gram maščobe, recimo ena žlička, če si predstavljaš, ena žlička ima približno, velika jušna žlica, ima približno 10 gramov tako maščobe. Torej, to je skoraj 100 kalorij. Tako. Torej, 1 gram maščobe ima 9 kalorij, 1 gram ogljikovih hidratov ima 4 kalorije, tudi beljakovine imajo podobno, alkohol ima pa 7. Tako. Tako da v bistvu grejo tako, a ne, najmanj imajo prehranske beljakovine, ki niso, ki jih telo naše ne more izkoristiti, potem so ogljikovi hidrati, beljakovine, alkohol in pa maščobe. Kaj pa ta mit, da ne smemo jesti ogljikovih hidratov, če želimo skušati? Pa sadja ne smemo. Ja. To je seveda, no tako je v resnici. Ta mit izhaja iz tega, ker če jemo mi beljakovine, beljakovine potrebujejo zelo veliko energije za to, da se lahko prebavijo in da jih lahko presnovimo. In zato je efektivno nekako, če imamo 100 kalorij iz nekega mesa, bomo mi uporabljali mogoče samo, bomo imeli na voljo, samo recimo 70% teh kalorij
za vse, kar pač ostalo bo šlo v prebavo. Pri ugljikovih hidratih ni tako, ne? Pri ugljikovih hidratih nam ostane več kalorij, ker je telo manj potrebuje za prebavo. In iz tega izhaja, da je pač ugljikovih hidrati, da bolj redijo od beljakovin. Vendar ni popolnoma tako, ugljikovih hidrati nam daje energijo. In energijo moramo porabiti, torej treba oceniti, če cel dan sediš, porabiš manj, kot če delaš v rudniku, a ne? Potem potrebuješ več. Tako? Je pa ena zelo velika napaka, ki jo delajo ženske in sicer v želji po zdravi prehrani in hujšanju jejo za kosilo solato s piščancem, ker je to dietno, a ne? Kar je res in to je težava, ker čez dan potrebuješ hrano, ki ti da energijo. Okay. In solata s piščancem nima velike energije in je to v bistvu dokaj prazna hrana, tudi nima veliko mikroelementov, vitaminov, mineralov, ni prav veliko, razen če je vrhunsko zastavljena solata, kar ponovadi ni, a ne? In potem nam zvečer zmanjka. Okay, in kaj se zvečer zgodi? Neki se mi lušta in potem se izdropa hladilnik in se večino kalorij poje v večernem delu dneva, kar je potem res težava in s tem res pa pridobivamo težo. Kaj pa bi ti, ne vem, priporočila za neko tako kosilo za ženske, ki želijo shujšati? Ok, se pravi, karkoli. Lahko so testenine bolognese, ampak je potrebno imeti potem polno zrnate testenine, odmeriti porcijo, tako, odmeriti porcijo mesa, potem pa zraven pojesti še juho in solato. Okay. A ne? In potem tudi, če je recimo ta porcija testenin manjša, recimo, da to res ni veliko, to je ena skodelica, je prej, ker je bila zelenjavna juha in ker je solata zraven, smo siti in čez 3 ure moraš tako in tako spet jest, ker pri hujšanju je 5 obrokov zelo učinkovitih. Aha, okay. Tako, in zdržiš, ne, brez težav. In še prednost tega je, imaš dovolj energije, nisi zaspan, nisi utrujen, ker je bila to majhna porcija, ki ni preveč obremenila našega želodca. Koliko pa ti svetuješ, da spoh zdravo, da bi na tedni izgubili kilogramov? Poprečje vseh mojih klientov je 0,8 kg. Aha. Tako? To je poprečje moški in ženske skupaj. Okay. Moški hujšajo hitreje, tudi kilo v pol na teden. Ženske, če shujšajo kilo na teden, je to zelo lep rezultat. Aha. Okay. Kako misliš, da je obstaja veliko razlogov. Okay. Eno je, se pravi, čist kakšno je, kako je telo zasnovano, moški imajo več funkcionalne mišične mase. Mm. Potem tudi pristop je malo drugačen, ponovadi ženske kuhajo, pripravljajo, imajo manj časa, to, a ne? Moški pa sam poje, kar je pripravljeno, moški so tudi višji ponovadi, več imajo časa za aktivnosti, ogromno dejavnosti. Mali hormonsko ravnovesje je tukaj pomembno, veliko dejavnikov. Pa če se še lotimo malo hujšanja pri otroci, kako se pa lotiti, ne vem, ena stranka da konkretno vprašanje, kaj narediti, ki ima 12 let starega sina, ki tehta 72 kg. Kako se lotiti tega pri otroci? Je zelo podobno kot pri odraslih, s tem, da pri odraslemu človeku lahko neko stvar zracionaliziraš. Torej, če boš počel to, bo takšen rezultat in takšne bojo posledice. Pri otroku je lahko to nevarno, sploh pri tako mehnih, ker nimajo tega racionalnega dela še tako razvitega, da bi bili sami odgovorni za svoje početje do te mere. Ne? To pomeni, da je najprej treba pogledati, kaj otrok je. Torej, zapisati si uro in kaj je pojedel. In potem je prva stvar, ki je treba ugotoviti, ali je sladkosned, ali čez dan ne je, pa potem je, ali je to kakaj druga čustvena potreba po prehranjevanju, ali je to sladka hrana. In potem, ko to ugotovi, spravi, ko se naredi neke vrste diagnoza, kaj se dogaja s prehrano otroka, potem je treba uvedeti ponovadi ritem in red. In sladkarije omejiti oziroma postaviti neka pravila, kdaj se bojo jedle sladkarije. Ali pa recimo, mogoče na prvi pogled nezdrav na svet, ampak učinkovit je, ok, želiš pojesti, ne vem, ne želiš jesti krompirja in mesa, v redu, želiš jesti torto. In zdaj, za hujšanje je slabo, če bo otrok pojedel in meso, in krompir, in torto, ker to je pač dvojno kosilo po kalorije, je dobro recimo, da se nekako zmenimo, ok, mogoče poješ 5 žlic juhe, pa poješ recimo, ne vem, 0,5 vedrca piščanče, pa 2x pikne solato in potem lahko poješ tortico. Spravi, da omejiš zdravo hrano, pa potem dovoliš tortico, ker če otroku prepoveš, a ne, je to zelo, zelo slabo za psiho, za počutje in je treba najti neko pravo razmerje. Velikrat je tudi težava, da jejo 2 ali 3 kosila otroci, jejo v šoli in doma, in pa da starši nimajo reda in da imajo sladkarije pač tako po hiši, na dosegu roke in otroci seveda se vzamejo. A veste, mi smo, nam, ko smo odrasli, se je težko držati pravilne prehrane. Pa veš, a ne, zakaj bi bilo dobro. Tako. Kaj šele otroku, pa če ima to na dosegu rok. Tako da je, tukaj so starši, pri tako mehnih otrokih so starši odgovorni za to, kaj je v hiši, a otroka je treba pa pač nežno upeljati v to. Pa še nekaj, ne, nikoli ne bo otrok naredil sam spremembe, mora jih narediti cela družina. To je res pomembno.
Pa imaš nekakšne stranke, ko pride v bistvu z otroci k tebi? Ja. Velikrat. Velikrat, spomnim se enega fulušnega primera, je bila, ni bila tako mehna punčka, mislim, da je bila šesti razred in je oče hodil zraven na svetovanje, seveda, ker to premehen otroček. In punčka se je lepo držala, bila je pa izjemno sladkosneda. In pravim jaz, aha, ampak si, če si sladkosneda, ni hud, da se imaš obrok po izbiri, a ne? Boš pošla pojedla, kar boš hotla. In je rekla, jaz si ne upam, a ne? Zato, ker bom vse pojedla. A ne? Pravim, še, ok, kaj pa pomeni vse? Pa pravi, ok, pomeni Kinder Pingvi, pa Jufko bi pojedla, pa King Double bi pojedla, pa Kinder Čokoladice bi pojedla, pa še našteva, ne? In jaz gledam očeta in očeto kar tako. Ratuje, kar tema, ne mu pade na oči, kot jaz zdaj plačujem hujšanje, vidi se pogovarjate, kako sladkari bo ona jedla, kaj se dogaja, ne? In prej misli očeto, a vi lahko to svojih čerki kupite? Pa on tako, ok, lahka, ampak vidim v očeju, da je tako tole, se ne bo dobro končalo, ne? Ampak kaj jaz vem iz izkušenj? Vem, da otrok lahko poje samo določeno količino sladkari in da bistveno pri tej punčki je bila težava, da se je bala, da ne bo imela mire. Spravi, da bo pojedla vse. Ampak objektivno veš, da vse pomeni mogoče 3000 kalorij, kar ne igra nobene vloge pred ko mehnemo otroko. Ne? In se mi dogovorimo, da bo pojedla zdrav zajtrk, zdravo malico in na mesto kosila bo pojedla vse. In potem prije čez en teden, ne? Jaz si tudi povem, da to verjetno ne bo vplivalo na hujšanje, če pa bo mogoče pol kilce manj shujšala, ampak nič hudega, bo potem nasleden teden šlo dol in tako, ne? Da je bila pomirjena. In ona pride in pravi, premislek, in kaj si pojedla? Pa reče, pojedla sem pol jufke, pol sem pojedla en sladoled, pol sem začela čokolado jesti in si pojedla pol čokolade, premislek, ja in? Pravi, ja ne vem, pa sem bila pa sita. A ne? In pravzaprav, ta njen strah, da bo basala hrano vase, je bil dokaj neosnovan, videla je, da zato, da se počuti popolnoma sito in zadovoljeno, potrebuje v bistvu niti ne tako zelo veliko nezdrave hrane in čez čas smo lahko ta obrok po izbiri omejile na en sladoled, ali pa na pol čokolade. Tako da na tak način je treba z otrocmi delati. Počasi. Počasi, tako. Kako je pa tvoje mnenje glede predelane pa nepredelane hrane, kako so sestavljali na primer jedilniki? Vse je nepredelano. Se pravi, hrana mora biti popolnoma nepredelana. Zdaj, tudi stenine seveda so že predelane, pa so vseeno polno zrnate, popolnoma v redu. Ampak bolj, ko je hrana nepredelana, z manj, ko je aditivi, boljša je za nas. Torej, izogibamo se vsakršni kol predelani hrani. Je pa res, recimo, da nekdo umira za pašteto. A ne? In da ima rad prav specifično neko pašteto. Jo pač damo v jedilnik, pa rečemo, ni zdravo, ampak za tvojo dušo, ker hujšanje je celosten proces, a ne? Tudi zadovoljni moramo biti, lahko pač poješ nekaj, kar je objektivno nezdravo, ampak dobi zraven recimo še, ne vem, par rezin paradižnika, mogoče eno kumarco in na ta način probamo potem uravnotežiti nekaj, kar je pač tukaj nezdravo. Podobno kot sladkarija. Ja, na isti način. Kaj pa pogosto se reče, da je fajn priti se lotiš nekega hujšanja, narediti nek detoks telesa, se rastrupiti. Kako nasvetuješ? A je to res pametno ali na kak način se lotiti tega rastrupljena oziroma detoksa telesa? Ja. To je, to mi je zanimivo, ta logika. To se pravi nima nobenega smisla, ampak vem, je zelo prisotno, ljudje me to velikokrat sprašujejo. To je dve čisto ločeni stvari. Eno je, če greš na detoks v smislu posta, eno je, če greš hujšati. Sej rezultat je lahko podoben, ampak pristopi so drugačni. Torej, hujšanje samo pomeni neke vrste rastrupljanje, ker ko se bojo maščobne celice porabljale v energijo, se bo tudi razni toksini iz telesa sproščali. Čez zrak, ki ga dihamo, a ne, čez blato, čez vodo, čez pot in tako. In to je pač naraven detoks, ki ga upravljajo naši notranji organi. Da to pospešimo, lahko recimo pospešimo potenje, lahko se gibamo, lahko jemljamo recimo, jemo hrano, ki ima malce odvajalen učinek, recimo zeleno lahko jemo malo več. Ampak vse načeloma je to zelo naraven proces in ne potrebujemo, da mi nehamo jesti, ne, da bi začeli hujšati. Druga stvar pa je, če se iz nekih zdravstvenih težav, recimo ali pa iz preventive, odločimo za post, to je bolj, bi temu lahko rekli, pravilen detoks, ne? To pa pomeni, da moramo se primerno pripravljati, en teden traja približno priprava, potem teden, dva, tri, štiri, koliko se odločimo, ne jemo, pijemo samo lahko vodo ali pa prevredke, zelenjavne, sadne sokove in tako, majhne količine seveda. In potem, ko končamo recimo 21-dnevni post, jaz jih delam ponovadi 21 dni, pa ko končamo, se počasi spet navajamo na hrano nazaj, tudi kakšen teden traja uvajanje. Ampak zdaj, post niti približno ni metoda za hujšanje, ker enkrat začne spet jesti. Če povzamem, glavna razlika med hujšanjem in pa detoksom, med postom, je v tem, da je lahko detoks
nek stranski produkt hujšanja, kajti ko hujšamo, ne, izločamo tudi toksine iz sebe. Post je pa prav posebna metoda, ki se ne sme uporabljati za hujšanje. Je sicer hujšanje stranski produkt tega, vendar med postom ne ješ. Ne? Yeah. In ko začneš nazaj jesti, se bojo tudi vrnili kilogrami. Med postom se ne naučiš, kako se pravilno je, ampak predeluješ druge procese, ne? Tako telesne kot čustvene. Yeah. Pa kaj pa so v bistvu pozitivni učinki posta? Ogromno jih je. Moje diplomsko delo je bilo na temo posta in je bilo, odspravi, mislim, da sem več kot 350 različnih pričevanj proučila, kaj so ljudje doživeli v procesu posta. Zaključek je bil, da je post vedno dvoslojen, torej telesen in duševni. Ne moreš ne jesti, pa biti v glavi popolnoma isti kot pred postoma. Ne? Se pravi, moja izkušnja je takšna, da ko sem pod stresom, jaz rada kaj pojem, na postu, ko sem pod stresom, ne morem. A ne? Torej moram prežvečiti svoja čustva. In se, seveda se naredi telesna in čustvena sprememba. Zdaj, zelo pogosto se pritisk uravna, potem se določena vnetja se uravnajo, vid se izboljša, razne autoimune bolezni se lahko izboljšajo. Ampak to je res, res specifično. Nekako na molekulskem nivoju bi pa lahko rekli, da se odvijajo procesi autofagije malce bolj pospešeno. To pomeni, autofagija pomeni samo žrtje, pomeni, da telo takrat, ko pride v stres, ker ni hrane, ker post je dejansko stres za telo, takrat naše telo reče, ojoj, ni hrane, od nečesa moram živeti. Zdaj, če se ti recimo teden dni na postu, kot glavni vir energije, že kuriš maščobo, ne več mišičnega tkiva in pa ne več glikogena, ker ga nimaš. In v tem procesu telo potem tudi lahko poje razne organele, potem kakve ostanke celic, ki še mogoče so napol mrtve in lahko tudi vsa ta neka tkiva reciklira. Torej je manj deljen celic in če se celice manj delijo, se telomeri manj krajšajo in nekako pri živalih vidimo, da živalim, ki damo manj hrane, ki kalorično jejo, manj živijo dlje. Pri ljudeh še ne vemo, ne, popolnoma, kako to je, ker ne moramo ljudi zapreti v kletko za sto let pa videti, kaj se zgodi. Ampak nekako rečemo, da post preventivno vpliva na razna kronična obolenja in pa da naj bi podaljševalo življenje. Ja. Torej, v bistvu ti pa priporočaš 1-2-dnevni post, če ima ti te izvajaš? Ne, bi se pravi, to se jaz odločim toliko, to je meni osebno najboljše. Drugače je treba za post se pogovoriti s terapeutom za post, jaz to nisem, sicer sodelujem z Marjanom Videškom, ki je terapeut za post. Ampak post je dokaj, kako bi rekla, osebna zadeva, ni nujno, da je to nadzorovano, je pa fino, da si ljudje prej kaj preberejo, da vejo, kaj jih čaka, ne? Da bojo mogoče vzponi in padci, da imaš lahko več energije, lahko imaš pa tudi manj. Ne, lahko greš v postno skupino. Je pa to zelo starodavna metoda. Živali recimo ne jejo, ko so bolane. V ogromno različnih kulturah po svetu in v preteklosti in zdaj imamo poste. Spravo, to ni nič nenavadnega ali novega, to je pač naraven proces. Tudi ko smo bolanja, ne, nam ne paše jesti. Tako, tako. Koliko pogosto opanjem? Ti osebno izvajaš poste? Odvisno, zdaj sem zadnje dve leti bila noseča, rodila in tako. Tako da v tem času nisem, ne, seveda. Prej pa sem približno enkrat na leto ali na dve leti bolj po potrebi. 21 dni je nekako se meni zdi, da meni to najbolj paše. Bi pa odsvetovala dvodnevni ali trodnevni post, kajti proces kurjenja naših tkiv je pač določen z našo kemijo. In prvi dan, ko gremo, ko nehamo jesti, kurimo glikogen, torej to hrano, ki smo pojedli in spremenili v zalogo energije v telesu, torej sladkor. Potem drugi, tretji dan kurimo mišično tkivo in to je zelo nevarno. In če bi ta faza trajala dlje časa, bi si skurili mišice, ne pa maščobe, tako da to fazo moramo preiti in torej nekaj tretji, četrti, peti dan odvisno pridemo v fazo kurjenja maščob za energijo in potem se tudi počasni kurjenje mišične mase. A ne. Je pa je vedno, a ne, post, morate vedeti, je vedno, se kuri tudi mišica, tako da med postom je nujno gibanje, nujni so postopki zraven, kot so klistir, ščetkanje, frotiranje in tako naprej, kakšna savna, kdaj paše. Ne bom jedel, je cel proces. Ok, zdaj za na konc imamo še pa, bi se malo takli na teme prehranskih dopolnil in sicer me zanima v času hujšanja, katera prehranska dopolnilja svetuješ oziroma, če obstaja kaj, ki bi pospešilo hujšanje. To se zelo pogosto. A imate kaj, da bomo hitreje hujšali?
Joj, ne. Ne? Ne. Je pa res, da določene stvari lahko pomagajo. Okay. Ena takšna stvar, ki jo uporabljamo vsak dan, je kofein. Uh-huh. A ne, lahko v obliki kavice, lahko v obliki kakšnih drugih preparatov, ki vsebuje kofein, tako da to lahko pomaga, ker nam malce, kako bi rekla, zakrije občutek lakote. Okay. A ne? In pa da nam tudi malce več energije, čeprav kofein pravzaprav ne daje energijo. Ampak se veže na receptore za adenozin v naših možganih, torej prelisiči naše telo, da nismo utrujeni, ne da nam pa dodatne energije. Ne. Zato potem, ko kava popusti, smo spet zelo utrujeni. Ne. Tako da recimo kofein ali pa rdeča pesa. Rdeča pesa da tudi veliko energije, sploh če se ukvarjamo s športom zraven, potem nam lahko pomaga, da naredimo boljši trening. Okay. Potem lahko pomaga magnezij za malce boljšo regeneracijo, ker seveda, če migamo in hujšamo, se moramo dobro regenerirati, da bomo drugi dan spočiti. Ampak iskreno, ne, da bi rekla, vzem to tabletko in boš hujšo pol kile hitreje, ne obstaja. Je pa res, da ta čas, ko hujšamo, moramo paziti na to, kaj jemo, da bomo s hrano zadovoljili naše potrebe po mineralih in vitaminih. Kaj svetujem popolnoma vsem, ali hujšajo ali ne, je naj se dajo pregledati vitamin D. Pomankanje je v Sloveniji grozno, v zimskih mesecih okoli 80% nima zadostne količine vitamina D, 40% so pa že na kritičnem nivoju pomankanja, tako da vitamin D je res nujen. In ima tudi seveda vpliv na to, kako mi hujšamo, ampak ne pa zdaj neposredno. Ja. Ne? Pa omega 3 maščobe nam lahko pomagajo, zato ker maščobe malce omejimo, rib ne jemo vsak dan. Tako da je mogoče omega 3 smiselno dajeti, ampak ne konkretno, ker bomo hitreje hujšali, ampak ker bomo podkrepili telo, tako da se bomo počutili dobro, da bomo lahko dobro potem se držali jedilnika. Super, hvala za vse tvoje odgovore, jaz mislim, da bo res zelo poučno, da sem dobila tudi sama ful veliko novih informacij. Hvala in se veselim na naslednjih pogovorov. Tudi jaz, hvala lepa.